gremo tukaj levo. Ja, naj gremo tukaj gor. Tam jaz bo salaz, ono smer. Ono smer? Ja. Te pa gremo vono. Evo, mi da smo v centru mesta, pri Cityju smo ravno kar. Danes ga malo hangamo, malo je deževalo, zdaj več sicer ne dežuje. Tudi mesto je žalostno prazno. Glede na to, da je sobota, samo valja razumem, zato ker je dež, ne. Folk ne hoje vuni. Ampak dobro, danes imamo še cel dan pred sabo, tako da marsikaj se bo dogajalo. Evo pa še malo golobe nahranimo, ko smo bili v centru mesta. Sicer nijema druga, pa davamo kornet. Zato upam, da to golobi jejo, da nikakve panike. Kaj je, najprej je bil en, dva, pa kako so čuli, so že prišli. Že prišla cela mafija. Večji Visoček mafija, golob. To se stepajo za košček. Evo, se že nabira malo ljudi, se že začelo. Se že začelo mesto polniti. Evo, tudi je čist pred nama. To pa znači sirena za izredne razmere, vojna se začne v te sekundi, vsi v zaklonišče. Gremo, gremo, gremo. Evo, tu imamo še kolo, se vozimo danes. Evo jih. A to ne sanj bo še jedli radi. Kaj so? Še eni. Še eni so prišli? Ja, bi še radi eni še jedli. Še bi radi jedli? Pa, nima, ja. Pa več nimamo nič? Mora me iti pol. Mogla bi iti še nabaviti, ne? Kaj? Mogla bi iti še zrihtati dim, ne? Ja. Te pa gremo, kaj pa ti čakaš? Te pa gremo. Greva? Evo Visoček mafija, evo, danes ko imamo turnaja po mestu, pa vala se moramo oglasiti še v Jailhouse Barbecue. To imajo moji dobri kolegi, tako da pridite za z mano, vam pokazam, kako imajo tukaj hrano, kaj tukaj, tukaj pa se grejo za res, evo, tako se začne. Po domače se Jailhouse reče tudi čuza. Tako tukaj lahko priješ, pa ko priješ tu noter, več ne moreš ven. Zato se reči čuza, ker ima tako dobro hrano, enostavno. Tudi tu imajo kletke. Tukaj imajo kletke, se lahko veni malo vsedeš na vrtu, pa kaj dobrega poješ. Evo tukaj pa se začne. Les, pohorska črešna, ne more biti boljše. Tukaj pa se dogaja magic čarovnija, evo. Smokeri. Tukaj v tem smokeru se zdaj peče moj pišek, ko ga bo kuhar tudi pokazal, samo da zadnja cata, da prije ven. Zdaj zavod sem pelal še malo za kulisje, da vidite, kako ima kuhno izredno čisto. Evo, moj najljubši kuhar ima cajt, tako da nam lahko odpre gori pišek, a to, kaj bomo danes sedli, si jaz beli. Evo, zdaj gremo, da vidite čarovnijo. Tudum, tudum, ohoho. Ja, Visoček mafija. Še najkiče ima gor. Zlate najkiče. Poglejte ga, barabo. Kaj ga bomo maznili. Tak, Visoček mafija, naslednjič, ko ga boste videli, bo na mojem krožniku, tako da ostanite z nami. Evo, zdaj pa gremo skozi vhod, da vidite, kako to izgleda še od znotraj. Tako da, evo, na vratih se že začnejo lirike. Picture me rolling, click.
Bo pa zdaj to taka naša mala hip-hop okrepčevalnica, ja, tak bi to pomenoval. No da, ja, tako imam noter, imam take absolutno vrhunske omakice, ne? Kot so Jailhouse, Texas, tudi so malo strane, ki sem jih jedal, drugače se to obriše. Memphis, Texas in Alabama, je. Yeah. Ja, tu imate lepo pribor, da si zajete vse skupaj, ko jedete, drugače so tukaj še prilogice, tu je včasih gor. Tukaj imate pa še zastojn kavo, tako da če hiri ko je, tukaj se lahko še vzajem kavico, ni panike, zastojn. Evo, še ena kletka. Malo zelenja. Evo, tu pa je njihov meni, tako da se lahko kar pogledate, kaj imate na izbiro. Meni se vsaki dan spreminja, ob sobotah pa je večer manj isti. Tako da, če vas zanima, lahko na Facebooku njihovem, vsaki dan pogledate, kaj imajo za jesti isti dan. Tako da, evo, danes bomo pokali, ki je, evo ga, smoked chicken, baby. Tukaj se lahko tudi vzamete, koliko hočete porcijo, tako da od 100 gramov naprej bilo, koliko se ti zalušta, samo rečeš majsteru, evo pa ti zdaj tam loži. No, bova, še ti pokažem, kaj so pubeci osvojili lansko leto, to je bilo 17.9.2017, Bilsko jezero, Slovenian Barbecue Open 2017. Evo, tukaj so pubeci odnesli, tu so prišli iz Amerike, najjači kuhari, iz Slovenije, iz Italije, iz celega sveta, plane najjači kuhari, pa so pubeci odnesli drugo mesto za pečena reverca. Tako da, če je kaj jačega, težko dvojim. Evo, ko ti kuhar naredi perajt, pa lepo priješ, tukaj si pri dešetka vzameš, ko v čuzi, pa lepo greš, te vseješ. Evo ga, tako da, kaj imamo zdaj tu, hvala, bom na hitro razložil, to so beans, ja, coleslaw solata, to je zelje, pa taka ameriška varianta, and mac and cheese, gledajte kako to zgleda, brutalno, to pa je mac and cheese za šparglji, pa seveda piščanec, pa malo kislih kumar, Novi Visočnik Mafija, dober tek. Visočnik Mafija, to je bilo bolano, evo, zdaj smo zaključili kosilo pri Jailhouse Barbecue, zdaj pa gremo dalje po mestu, da vidimo, kaj se dogaja. Daj, no, mene snimaj, zdaj. Visočnik Mafija, zdaj imate predogled od čalko, bodo v videospotu pičkice, tako da za vas videospot se dik malo, zdaj pa gremo dalje. Sjevo iz Visočnik Mafija, evo mi dva ga pičima na kopanje v hotelu Habakuk. Dol smo se odločili, da gremo z gondolo, da še vas malo penjamo, pokažemo razgled. Poglejte si vi to, kako je lepi toti naš Maribor. Maribor je lepa vas, zdaj pa naslednja scena, pardon, moram biti hiter, zato ker imam prazno baterijo, nisem si ga nafilo, ko mutec dobesedno, tako da se vidimo v Habakuku, ko prijeva noter. Ja, tako pa zgleda, ko se spuščaš dol v dolinu. Evo, nazi Visočnik Mafija, mi dva smo na Hava. Evo, to je live Visočnik Mafija, sama smo lepo na Hava, koliko veča manj skoraj, no. Zgleda, kot da je vse najedno. Pazi, tu boš padla, ker je tako dol strmo, veš? Čakaj, prijatelj tako noter. Skoči se bil zaradi na prvnom bazenu. Skoči. Ja, zopo prijete, te znamo malo plat. Mi smo na plavanju. Znači se vidiš. A tak pa ga gleda plavamo. Kaj ćeš lepši ga? Kako ćeš im pokazala kako skočiš? Ja. Ti ga bridi.
Čekaj, tu nisi neki rov, veš? Evo, tu lahko reči. Tu gremo, tu pride. Samo da sprimo, ne skrbi se. Pridi, idemo skočimo, da s telefonom, ko boš. Pridi, pridi. Tri. Da, skoči. Bravo. Evo, bila sem prispila na bazen, tako zgleda to na habo kupu. Kaj praviš, Ljubica? Jeba na zunanjega, pa gledaš? Zdaj pa gledaš še na zunanji bazen, da vidim, kakaj voda, ne? Mogoče kaj bolj hladna, to je kot dopla, vodite. Tu pa gledaš še pogledati meni. Gledaš še samo, da pokažem ljudem za vlog, kak je pa meni. Evo, zdaj pa gledaš še, ne bom gledati, upam, da vam nic bodo otvorim samo, če gledaš ne veče, ne sem da zame evo. Grijal istočnik mafija, sam za vas. Evo tako je zgleda to meni. Vidješ kako lijevo plavaš? No, lovi me. Malo će mafijaši kao brate, to je life, man, tako se živa. Evo ga mafija. Tako si jako se voziš gore. Po noći. Drugač pa, obisk Habo Kuga priporočam, imam nočne karte, torej od 7 do 9, ne rajiš več, ker si tak ne da dalje bil v bazenu. Za 10 evrov odrasla, pa 5 evrov za otroke. Si se imela fajna bazenu? Bova še šla, ne? Zmenjena. Ni je bilo fajn. Kaj ti te ni bilo fajn, če si se tak fajn imela? Pa mali kondol, ki pa si se bolj veči kondol. Ti si mala gondola? Kaj? Ti si mala gondola. Jaz ima kondola, ti ima večja kondola. Roko robim. Evo da biš, no ne vidim. Evo mi sočnik mafija, ne, no vidite, nijam bliske vice, ker imam prazna baterija, tako sem rekel prej. Mi dva pičeva iz Haba Kuka, ako prijemo malo više, pa vam pokazujemo razgled Maribora. Evo tak pa zgleda naša jed na krožniku, z malo kavice in seveda z koščkom kruha. Tudi pohorskega kruha od Šterna, to pa dobite v spodnjih hočah, tako da Štern, dolžen si mi nekaj za reklamo, ker ti jo delam, srednjič, ko se vidimo, bo kruh verjetno kar zastojn in dober tek. Denis Audič, ti si pacijent. Evo, to je sprve, ti moram povedati za to, ker je. Samo malo, znači tebi nekaj ni všeč, potem mora nekdo umreti, ali kaj zaradi tega, ker tebi ne paše. Gre se zaradi Denis, ne, boga punca, ne me razumeti na roje, gledajte, folk mene je bil Denis Audič pune faca, legenda, koma se čakal, da vidim toti intervju, kao me se povedali, če bo kaj smešnega. Smešno je sicer bilo, samo na tak kruti način, to pa je malo preč. Gledajte, vse skupaj je bilo tako, da, ajde, ne, gremo s kolegi gledati, da vidimo Audiča, kaj bo povedal, začnemo gledati, se smejemo, vala, bili smo malo tudi pijani, pa tako, pa začnemo poslušati malo, kaj to človek spod govori. Na koncu je zdaj ene kap, ko je začel menjati bitenca, ko je začel poniževati, ko je začel vse tudi ostale njegove zdrahe dela, vse ste videli, da so bili šokirani, vsi studio, ne samo jaz, ne samo ona, mislim, da je bil še sam šokiran, kak je izjavila, to se pač ne dela, neko meja moraš imeti, malo moraš biti normalen, če si že v takim biznisu, ko on, ne, zdaj govorim za sebe, ker zdaj nisem odobajem radio, pa tako, da vam kaj čem, znači pa si v takem položaju, ko je Audič, pa si res moraš parati, ne. Ne vem, kaj je tipu sploh bilo, v glavnem, ne vem, kaj mu je punca naredila, da jo mrzi tak, da jo sovraži, da jo želi smrt.
Zdaj, če njemu ni všeč neka stvar, to je kot na primer pesem od Deris Dej Moja Meduza, on pravi, da je to najbolj češka pesem, kaj je kadarkoli slišal in da bi punc, in da bi Bog moral vzeti bit, njo na mesto bitenca, ki je pred kratkim umrl. Tudi, če rečeš kaj tako, mislim, to moraš biti nor. Pa pogledajte, kaj dela za komotara, za komotar minuto pravi, da je sonček, da je sonce, ne vem, njegovo sonce, ali od koga sonce meni se niti malo nazi, da je kakor šokoli sonce, komotar minuta, faca je det, ne pa, da je sonček. To pravi, da je ovega, pravi, da je sonček za Denis Dejmko, pa je tam prije v rožištah cela lepa do njega, pa je pravi, da je smrt, razumeš, pa kaj si ti malo nor. Glavnem, pubec ni res niti malo. Včasih si bil faca zabe, si največji pacijent na YouTube in vse skupaj si naredil zaradi tega istega razloga kot Denis Dejan, da je imel čim več pogledov. Tako da, lahko še edino, če bi svet zgledal po Audičevih očeh, bi si najverjetne vsi riti vohali, ne? Bom čist direktno povedal, ker se mi zdi, da si ti fan malo drugače usmerjen. Tako da, lahko se o tem malo pogovorimo, lahko me povabiš na šov, da ti prijem pišat v usta, samo to bi ti najverjetne pasalo. Pa naj še reči to za Audiča. Njega je tako strašno prizadelo, da je Denis Dejem skočila v besedo komotaru minuti na podelitvi žarometov, ki on je ravno imel svoj zahvalni govor in mu je Denis Dejem skočila v besedo in rekla, ne, to je moje, ker si je mislil, da si to nagrado zasluži, tako da kaj bi jaz rekel o tem, dobrodošli v show biznisu. Tako to je v show biznisu, ni tu miloščine, ni tu usmiljena, tu je samo akcija, vsak za sebe. Zdaj pa tako, jaz spomnite si, vsi pred leti, ko so bili podelitev gremijev, ja mislim, da je bila podelitev gremijev, ko je All Dirty Bastard, zdaj pokojni All Dirty Bastard iz Wu-Tang Clan skočil na oder, vzel mikrofon, beg, mislim, da Puff Daddy-o, ja, Puff Daddy-o vzel beg mikrofon in rekel, Wu-Tang is for the children, se zahvalo, pokazal svojo novo obleko, ko je kupil točno samo za tisto večer, za $2,000, da za njo bil je skockan, prišel na oder, se pokazal, se zahvalo za to, ker je vel, da si to nagrado zaslužil. Tako pa tam so sami lobiji v Ameriki in tako ne moraš tega dobiti, če se na vsaki dan vsakemu šturiš in mislim, da je tu i zdaj tako v Sloveniji, sploh neki žarometi, ko sem letos mislil, sploh prvi čut, da to obstaja, verjetno si je nekdo zmislil, zdaj si to lepo lobira, vsaki dan drug pri drugemu in moraš biti tam pri koritu, če hočeš dobiti, upam pa, da prijem do tega korita, pa da še toto nagrado dobim. Ne vrla. Evo, kaj visoči mafijaši, tak pa zgleda Avstrija zvečer, tu smo zdaj v... Kje smo grala, je to? Zdaj smo v grali, gremo lepo tankat na džeta, tukaj je dosti bolj poceni benz pa nafta. Torej, če se dajmo Avstrije, zdaj vam slače punega, na tankat kriziger profitiraš kakih 5-6 euro. Teda malo si pogledajte zdaj, kak to zgleda pa noči, ne? Kako v nekem Las Vegasu, ti? Kaj bi vi rekli? Tako da visočnik mafija jutri oziroma ne jutri v soboto gremo pa v Banja Luko, tako da ostanite pa bote gledali kako delam tam. Vse vidimo.